Svetniki, predsjedniki i člani općinske volivne posjede stranih javnih medijev, rečenje od prvog sede općinske svijeta općine Grešnice mandat na obdobje 2016-2020. Sjeća se spričao na podlagi 8. člena poslovnika općinskih svijeta i skladu za 16. stavku 15. pet člena zakona vlanku u lokalnje samoprave i določe od prvog sede novo izvoljenega svijeta pripravi skliče Grešni župan. 6. odstavek 15. b. člena zakona o lokalni samopravi 10. člen poslovnih općinskih sveta določeno da prvo seje do potrditva mandata novega župana vodi najstarejši član općinskih sveta oziroma član ki ga na predlog najstarejšega člana določi općinski svet. Seje bo tako vodil najstarejši svetnik Marjan Žibar, katerega vabim da pridete k tej mizi in prevzamete vodenje prve seje občinskega sveta občine Brežice. Od tem ste moči enkrat vsem novoizvoljeni, moja čestitka in seveda želim tudi prihodnosti, da bo to naše delo skupno konstruktivno. V začetku najlepši pozdrav vsem skupaj. Vsem novo izvoljenim svetnikom in svetnikom, ter ostalim prisotnim na današnji konstitutivni seji želim tudi pozdrav še enkrat. Med nami pozdravljam predsednika in člana občinske volilne komisije ter predstavnike javnih medijev. Svetnice in svetniki ste svoje mesto zasedli po sedežem, po sedežnem redu predtem na volilni rezultat, ki ga je dosegla na lokalni volitvi vaša politična stranka oziroma vaša lista. Dnevni red današnje seje je sestavljen na podlagi 9. člena poslovnika občinskega sveta. Obvezni dnevni red konstitutivne seje pa je prva točka ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov, druga točka poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v občinski svet in volitev župana, tretja točka imenovanje komisije za potrditev mandatov članov sveta in ugotovitev volitev župana, četrta poročilo komisije in odločanje o pritožbah kandidatov za člane sveta ter potrditev mandatov članov sveta. Peta točka poročilo komisije in odločanje o pritožbah kandidatov za župana in ugotovitev izvolitve župana. Šesta točka slovenska prisega župana in pa sedma točka imenovanje komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanje. Po dnevnem redu konstitutivne seje svet ne razplavlja in ne odloča. Glasovanje na sejah občinskega sveta poteka z glasovalnimi napravami, za katere ste navodila prijeli vsi svetniki danes že na mizi. Se upravičujem, ker moram tudi vzeti svojo napravo. Torej, prehajamo na prvo točko dnevnega reda, ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov. Prosim, da na glasovnih napravah pritisnite tipko prisotnosti za ugotovitev sklepčnosti današnje seje. Modi bo zgodaj prisotnost. Ugotavljam, da je na seji prisotnih 30 članov občinskega sveta, kar pomeni, da je svet sklepčen in lahko nadaljuje za delo. Druga točka dnevnega reda, poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev v svet in volitev župana. Poročilo občinske volilne komisije o izidu volitev članov občinskega sveta in volitev za župana občine Grešnice ste vsi novo izvoljeni člani občinskega sveta prijeli z vabilom za sklic te seje. Prosim predsednika občinske volilne komisije Aleksandra Župančiča, da predstavi povzetek obeh poročil. Prosim, izvolite. Hvala za besedo.
Spoštovane župane, spoštovane svetnice in svetnike, svetnike lepo pozdravljeni in vsi ostali prisotni. Zaporočilo izida volitev za člana občinskega sveta. Vse volitve so potekale dne 18. novembra 2018. Udeležba na teh volitvah je bila 56%, 50,82% vseh volivcev se je udeležilo. Za mesta v občinskem svetu se je kandidiralo 11 list, od tega se jih je 9 tudi, je dobilo tudi izvoljen posajenega svetnika v občinski svet. In sicer v vrstnem redu kandidiranja DESO, Demokratično stranko upokojencev Slovenije, je dobila 2 svetnika, SDS, Slovenska demokratska stranka, je dobila 9 svetnikov, SD, Socialni demokrati 4, Levica 2, Ljudje za ljudi 2, ROK, Stranka za razvoj občine Kraj 1, SNC, Stranka modernega centra 6, SDS, Slovenska ljudska stranka 1, Lista Sonce 3. Nova Slovenija in stranka Alenke Bratušek, ministra imela izvoljenega predstavnika v občinski svet. Volitve za župana pa so potekale v 2 krogih, prvi krog 18. novembra 2018, kjer je bilo 5 kandidatov, od katerih sta se 2 uvrstila v drugi krog, ki je potekal 2. decembra 2018. Udeležba na drugim krogu je bila 50,98%. In od tega je 5685 glasov prejel gospod Ivan Molan in 4718 glasov gospod Igor Zorčič. Tako je bil gospod Ivan Molan izvoljen za župana občine Brežice. Hvala lepa. Predsednik občinske volilne komisije Aleksandru Zorčiču se zahvaljujem za predstavitev poročil. Prosim, da se z glasovalno napravo prijavite te razprave. Te razprave se lahko prijavite, to velja še bolj za nove, s pritiskom na modro tipko. Ker ni nihče se prijavil za razpravo, zaključujem s prijavami in torej zaključujem to. Po zaključeni razpravi, oziroma razpravi na prvo, bi pojasnil novo izvoljenim članom še enkrat, kako glasuje in da je sklep sprejet. Glasujete za glasovno napravo, če se s predlaganim sklepom strinjate, pritisnite tipko za, to je zeleno. Če se s predlogom sklepa ne strinjate, pa pritisnite tipko proti, torej rdeča. Besedna zveza opredeljeni glas pomeni glas za ali proti, medtem ko se vzdržani glasovi ne štejejo, ker niso opredeljeni. Sklep je sprejet, če je za glasovalo več svetnikov, kot jih je glasovalo proti. Pred vsakim glasovanjem se preveri tudi navzočnost članov sveta, saj člani lahko pridejo na sejo tudi z zamudo ali vmes oziroma predčasno sejo tudi zapustijo. Izjema pri preverjanju navzočnosti je le, kadar imamo pri isti točki več predlaganih sklepov. Preverimo navzočnost za glasovanje na pravo. Navzočih je pritisnemo spet tipko. Prisotnih 28. 30. Na glasovanje. Tako dajem naslednji sklep. Svet se je seznanil s poročilom občinske volilne komisije o izidu rednih volitev,
v občinski svet občine Brežice, ki so bile 18.11.2018 in sporočilo o volitvah župana občine Brežice, ki so bile 18.11.2018 in 2.12.2018. Prosim, da glasujemo. Za je glasoval. Še ni. 30. Za je glasoval 30. Tudi ugotavljam, da je za predlagani sklep glasovalo 30 proti nihče svetnikov in da je sklep sprejet. Gremo na tretjo točko. Imenovanje komisije za podelitev mandatov članov sveta o ugotovitvi izvolitve župana. Naloga komisije za podelitev mandatov je v skladu z 8. odstavkom 15. b. člena zakona o lokalni samoupravi in 10. člena poslovnika občinskega sveta, da na podlagi poročila občinske volilne komisije in izdanih potrditev o izvolitvah članov občinskega sveta, pregleda, kateri kandidati so bili izvoljeni za člana občinskega sveta, predlaga občinskemu svetu odločitve o morebitnih pritožbah kandidatov za člane občinskega sveta ali pritožbah predstavnikov kandidatur in predlaga občinskemu svetu potrditev mandatov za člane občinskega sveta. Enako kot za člane občinskega sveta, komisija za potrditev mandatov članov sveta in ugotovitve izvolitve župana, predlaga občinskemu svetu odločitve o morebitnih pritožbah drugih kandidatov za župana ali predstavnikov kandidatur in predlaga občinskemu svetu, da sprejme ugotovljeni sklep o izvolitvi župana. Do začetka seje smo prijeli dve pritožbi kandidata oziroma predstavnika liste kandidatov zoper odločitve volilne komisije, ki bi lahko vplivala na potrditev mandatov. Člane komisije za potrditev mandatov lahko v skladu z drugim odstavkom 10. člena poslovnika občinskega sveta predlaga vsak član sveta. Svet na to glasuje o predlogih po vrstnem redu, kot so bili vloženi, dokler niso imenovani trije člani komisije. Ostalih predlogih svet ne odloča. Prosim, da se z glasovno napravo prijavite k razpravi, če želite podati predlog za sestavo omejene komisije. Zaključujem s prijavami in odpiram razpravo. Sem kar jaz. Predlagam, torej, v komisijo predlagam, da se podelitev mandatov članov sveta in ugotovitve izvolitve župana imenuje magister Andrej Vizjak, Igor Zorčič in Jurij Pezdirc. Glede, torej, zaključujem razpravo, je na prijeto predlagam, vas obveščam, predloge vas obveščam, da bomo glasovali v komisiji za potrditev mandatov članov sveta in ugotovitve izvolitve župana glede na vrstni podanih predlogov. Ker več predlogov ni bilo, dajem sklep na glasovanje oziroma imenuje se komisija za potrditev mandatov članov sveta in ugotovitve izvolitve župana v naslednji sestavi magister Andrej Vizjak, Igor Zorčič in pa Jurij Pezdirc. Hvala lepa. Navzočnost prosim, da potrdimo. Thank you.
tudi mesečno. Če čas je. Ugotavljam, da je prisotnost stoodstotna. Predlagam sklep. Imenuje se komisija, to sem že prečital. Prosim, da glasujete o tem predlogu. Ugotavljam, da je za predlagani sklep glasovalo 30, proti ni bil nihče. Odrejam odbor za nedoločen čas, oziroma do zaključka zasedanja komisije za potrditev mandata članov sveta in ugotovitve izvolitve župana, koleg da pripravi poročilo oziroma predlog za potrditev mandata. Računajmo, da bo to trajalo kakih 10, mogoče dobrih 10, mogoče tudi ne, minut, da se pregledajo vsi predlogi. Ja, da ostane iskali, če mi je pačno.